Nova Lidlova trgovina na Ptuju je tretja Lidlova trgovina v Sloveniji, ki je zgrajena skladno z aktualnim Lidlovim mednarodnim standardom gradnje. Ta predstavlja popolni preskok od obstoječega koncepta in uvaja bistvene novosti, saj je prostornejša ter še bolj prijazna za kupce zaposlene v Lidlu Slovenija in tudi do okolja. Ob otvoritvi je bil vidno navdušen tudi vodja prodaje za vzhodno Slovenijo. Predvsem zelo dobro poslujemo tudi z Lidlom 1 oziroma Ptuj 1 in posledično smo se odločili glede na lokacijo, ki smo jo dobili na voljo, da tudi tukaj postavimo Ptuj, poslovnico Lidl in ja, upamo na dobre rezultate, poslovne rezultate. Ravno to lokacija je najverjetneje strateško izbrana. Seveda, ne, tukaj nagovarjamo različne kupce, torej vse od dijakov, družin, mladih in pa starejših ljudi, tako da menimo, da smo strateško tu zelo dobro postavljeni. Ob 15 novih zaposlitvah je Ptuj dobil tudi sodobnejšo trgovino. Predvsem, kaj si želimo? Želimo si neko boljšo vzdušje narediti v poslovnici, kupcu stopiti nasproti, da se v poslovnici dobro počuti in ja, zdaj za mano vidite torej nov koncept, ki je malo bolj moderniziran, 1200 kvadratnih metrov je na voljo za kupca v čisto novi preobleki. Ob otvoritvi nove trgovine so se v Lidlu povezali tudi s Centrom za socialno delo Ptuj ter jim ob tej priložnosti podarili 4 velike vozičke polne hrane in higienskih pripomočkov. Osrednja prireditev, ki jo pripravijo na predvečer tega veselega dne kulture, je namenjena predstavitvi regijskih ali državnih dosežkov posameznikov, skupin, društev, ki sodijo pod okrilje Ptujske izpostave. Naša izpostava zajema 16 občin. Zraven vseh je tudi mestna občina Ptuj. Če pogledamo vse občine, je to 70 društev, je to več kot 130 skupin, je to več kot 110 šolskih skupin, več kot 30 posameznikov, skratka, zares veliko število. Oceniti, kateri so najbolj zaslužni oziroma ki si zaslužijo to priznanje, pa je zelo subjektivno, o tem ocenjuje naš svet območne izpostave in sicer izberejo na podlagi prijav, ki prispejo na naš razpis. Gre pa predvsem za bodi si društva, bodi si posameznike, ki zares nekaj pomenijo, ni nujno da širše, ampak v lastnem okolju, da veliko pripomorejo k nekemu kulturnemu razvoju, kulturnemu tripu, k mentorskemu delu otrok, k publicističnemu delu, skratka, ki poštrlijo iz poprečja. Kot je poudarila slavnostna govorka, dosedanja predsednica sveta območne izpostave JSKD Ptuj so bistvo ljubiteljske kulture ljudje in prav to je razlog, da kljub dejavnikom, ki kulturi niso najbolj naklonjeni, leta še vedno živi. Med številnimi zares dobrimi ljubiteljskimi kulturniki je zato prav težko izbrati tiste najboljše. Mislim, da je vsako leto pravzaprav kakšen presežek, je pa res, da je veliko jubilejev, ponavadi so to priložnosti, da se zahvalimo tistim, ki že res dolgo časa delajo na področju ljubiteljske kulture. Ja, res pa je to nehvaležno delo, vedno moraš biti tako malo pronicljiv, včasih tudi razmisliti, kaj je bilo v preteklosti, kaj zna biti to bolje od drugih, vsekakor pa si vsi, ki dobijo priznanja, to v resnici zaslužijo. Podeljenih je bilo 10 priznanj sveta območne izpostave Ptuj najbolj zaslužnim z področja ljubiteljske kulture. Sicer pa so v Ptujski območni izpostavi izjemno veseli, koliko društev, skupin, posameznikov, ljubiteljsko kulturo in kulturni utrip so ustvarja srcem, tudi mlade generacije, tako da se za kulturo ni bati. V telovadnici osnovne šole Breg so obiskovalci doživeli decembrsko noč, ki je ponazarjala snežna scena in za tradicionalno božično novoletno prireditev so se učenci pod vodstvom učiteljev ter mentorjev dobro pripravili. Mi že vrsto let sedaj tradicionalno v začetku decembra pripravljamo tako predbožično novoletno prireditev z bazarjem. Na njem poskušamo se predstaviti najboljši luči staršem in vsem gostom, ki prihajajo, krati jim pa ponuditi nekaj tudi na naši tržnici in sicer že nekaj let smo se odločili, da jim ponudimo lastne izdelke, lastno izdelane voščilnice, ki jih lahko potem vsi, ki jih bodo kupili, opremijo še z svojimi željami in srčnimi željami, pa jih predajo tudi svojim bližnjim.
Otroci so pripravili za bazar različne izdelke in tudi nekaj sladkih dobrot. Na ta bazar smo postavili razne slaščice, postavili smo tudi razne voščilnice, ki smo jih otroci naredili sami in smo jih tudi lepo ukrasili, ter želimo, da to lahko podarimo tudi drugim in pokažemo veselje in srečo vsem ljudem. Bazar je imel dobrodelno noto. Mi ta sredstva zbiramo za šolski sklad, iz njega pa namenjamo sredstva predvsem za tistim, ki so res pomoči potrebni in pa tudi, če nam ostaja, tudi za tiste nadstandardne dejavnosti za vse učence. V programu je bilo 17 točk. Pokazali so res različne točke, od inštrumentov do petja, tudi deklamirali smo otroci in se mi zdi zelo pomembno, da tudi ohranjamo to poezijo v stiku z nami, zato ker zdaj so vedno bolj telefoni pa to in se mi zdi prav, da tudi obujamo znane pisatelje in pevce. Igrali so na različne inštrumente, na primer harmonike, klavir, čelo in podobno. Tudi plesali so in v mes sodi tudi deklamacija ter gimnastična točka. Samostojno so nastopali učenci vseh razredov osnovne šole, prav tako pa je prepeval tudi šolski zbor. Zanimiv je spored, še bolj zanimivo pa je to, da učenci z veseljem sodelujejo in to je najlepši nekako izraz in tisto veselje, ki ga ponašamo tudi staršem in vsem, ki so bili nocoj na naši prireditvi. Predstavili so se različni glasbeniki vseh različnih inštrumentov, tako da pač dokazujemo, kakšen talent ima naša šola. Na odru so se zvrstili glasbeniki, pevci, plesavci in telovadci iz osnovne šole Breg, kateri so staršem in ostalim obiskovalcem na tradicionalni prireditvi že pričarali nekaj prazničnega vzdušja. Božiček za en dan je dobil navdih v projektu Santa Shoebox, ki obdaruje socialno ogrožene otroke v Južnoafriški republiki. Pri nas je projekt zaživel leta 2012, že tretje leto za povrstjo, pa je Center interesnih dejavnosti Ptuj izbirno mesto, kjer ste lahko oddali svoj paket. Namen akcije je, da se polepšajo prazniki socialno ogroženim otrokom. Dejansko so vključili tudi starejše že v zadnjem času in zbiramo darila. Lani se lahko pohvalimo, da jih je na Ptuju se zbralo 350 v našem zbirnem centru, tako da upamo, da bodo tudi letos da se bo to število ponovilo. Leto so projekt razširili še z akcijo Božiček za starejše. Tako so lahko sodelujoči obdarili vse tiste, ki zaradi nizkih pokojnin ne zmorejo brez pomoči, ki so sami in jim tako vsaj malce polepšali prihajajoče praznike. Nekomu nekaj podariti, nariše nasmeh na obraz tudi tistemu, ki podarja. V bistvu je to osebno zadovoljstvo, ne, čeprav še mogoče prevečkrat razmišljamo o tem kot osebnem zadovoljstvu, se mogoče moramo malo postaviti v situacijo dansko otroka, ki ga osrečiš in se postaviti v njegovo zadovoljstvo, da ni to v bistvu egoistično dejanje, da mi sami sebi polepšamo praznike, ker nekomu pomagamo, ampak da dejansko polepšamo nekomu praznike, torej da mu damo nasmeh na usta, da ima sijaj v očeh, da ima kaj za odpreti. Ko je zmeraj pod smrekicami, toliko ne. Nam in mojim otrokom je to bilo veselje, osrečiti nekoga, v glavnem pomagati, mogoče pa si tudi sam kdaj v take stiske in je bi bilo primerno, da jih pač obdarimo. Ne. Iskali smo pač darilo, ki je, otroci so ga pomagali izbirati, ki je uporabno, v bistvu nekaj osebne stvari, za higieno, nekaj za šolo, tako da smo nekaj za grad, tako da smo zbrali tudi skupaj fantka in ga obdarili. Ko je projekt zaživel, so razveselili okrog 1000 otrok. Letos bo Božiček za en dan obdaril skoraj 10 000 malčkov in preko 200 starejših. Projekt tako dokazuje, da smo ljudje, ki nam je mar za druge. Za tiste, ki imajo manj, kot imamo sami. Lepo zavite škatle pa niso zgolj darila, temveč je v njih veliko več. Predvsem želja nekoga osrečiti in mu pokazati, da nam je mar. Zgodil se je namreč vsakoletni žveglin sejem, ki ga je tudi letos organizirala Zveza kulturnih društev.
Ta veseli dan je bil namenjen ljudskemu izročilu in kulturi s posebnim poudarkom na folklori, na šolah in v urbanih okoljih. Po okrogli mizi na omenjeno temo so se predstavile še otroške in odrasle folklorne skupine, otroška folklorna skupina osnovne šole dr. Ljudevita Pivka Ptuj, folklorna skupina Bolnišnica DPD Svoboda Ptuj, folklorna skupina Sožitje Ptuj in folklorna skupina kulturnega društva Rogoznica Ptuj. Tako se je tudi župan mestne občine Ptuj v začetku meseca zahvalil prostovoljcem, ki so v tem letu v svojem prostem času nudili pomoč pomoči potrebnim. Prostovoljstvo je v mestne občine Ptuj dobro razvito, čeprav menim, da se o tem premalo pogovarjamo, tudi premalo jih poznamo in tudi zato je prav, da naredimo ta poziv vsako leto, prostovoljec leta 2016, kjer prostovoljske organizacije lahko predlagajo tiste svoje najboljše v tistem letu za nagrade, ki jih potem tukaj podelimo. Župan mestne občine Ptuj se je torej v skladu z javnim pozivom ob mednarodnem dnevu prostovoljstva zahvalil prostovoljcem na najrazličnejših področjih. Prostovoljci leta so postali Irena Luci za delovanje v Župnijski in Dekanijski Karitas, Saša Ljubec za delo v Leo klubu ter Izidor Tikvič, član Zveze skautov Slovenije, za več kot 4000 ur prostovoljnega dela. Prijemniki so o zasluženem priznanju povedali. Prostovoljstvo verjetno mi bilo položeno v zibko, kajti na svet me je prinesel Sveti Miklavž in verjetno mi je začrtal moje poslanstvo. Vse skozi, odkar se spomnim, že od malega sem vedno rada delila vse, kar smo imeli, čeprav ni bilo veliko, ampak tudi tisto malo smo znali razdeliti. In to poskušam še danes v vsem svojem življenju, med svojimi doma, v bližnji okolici, pa morda tudi včasih malo širše. To je v bistvu ena nagrada, ne samo za mene, ampak za skaute nasploh, da delamo dobro, da smo na Ptuju tudi kot ena dodatna vrednost družbi lahko, da s svojim znanjem, veščine in vse, kar počnemo, lahko tudi nekaj dodamo. Ker že kot naš ustanovitelj Baden Pavel pravi, se potrudimo se zapustiti ta svet za spoznanje boljši, kot smo ga prejeli. Definitivno je priznanje za naše delo, jaz vedno govorim, da je to pač skupno delo, tu pa tam je potrebno celo kakšnega posameznika seveda izpostaviti, ampak to je naše skupno delo, to so naša skupna prizadevanja. Dejstvo je, da pač prihajamo iz deprivilegiranega okolja, v katerem se žal pojavlja vedno več pomoči potrebnih, tako da če občina potem na deklarativni ravni to prepozna kot dobro delo, je to potem tudi potrditev našega dela in seveda izredno priznanje. Na Ptuju se že leta in leta govori, da bo mesto dobilo primeren prostor za galerijsko dejavnost, ki se trenutno razen rednih zbirk izvaja na razstavah v Miheličevi galeriji, salonu umetnosti in v arheološkem razstavišču. Ena izmed možnosti za novo galerijo je prostor v tretjem nadstropju stavbe na Prešernovi 29 na Ptuju. Pada je že odločitev, da se v teh prostorih uredi likovno razstavišče, ki bo dovolj veliko, da bo sprejelo velike razstave. Veste, da sodobni ustvarjalci delajo tudi fizično velika dela, potrebujejo velike prostornine. Seveda pa je potrebno sprejeti mestni proračun, ki zagotavlja sredstva, da bo ta obnova tudi dokončana in da bomo spomladi 2017 že lahko pričeli z razstavnim programom. Bodoči galerijski prostori še niso urejeni. Gremo v prenovo, se pravi Prešernove 29, kjer bo nastalo novo razstavišče. Zaenkrat bo to galerija, vsekakor pa sem za to, da se prostori, kot so galerije, potem veliki prostori, ki se uporabljajo mogoče samo nekajkrat na mesec, da se ta uporaba spremeni, da gre v souporabo in da so ti prostori zasedeni mogoče cel dan, ne samo takrat, ko se tam nekaj dogaja. V novi galeriji bi naj prostor za razstavljanje dobili ptujski, slovenski in tudi tuji ustvarjalci. Za Ptuj je to ena največjih pridobitev, po moje, v 20. stoletju, zaradi tega, ker Ptuj nima kaj drugega ponuditi kot vrhunsko umetnost in vrhunsko kulturo, s katero se lahko ponaša. In ti prostori so prav namenjeni temu, da bi občina in muzej pokazala vse svoje širino in povabila avtorje iz domačega in tujega okolja, da lahko postavijo vse svoje stvari in Ptuj dvigne na en pedestal evropskega mesta. Ta prostor ne sme služiti samo domačim ustvarjalcem, ampak mora biti tudi prostor, kamor se vabi v goste. Da vidimo, kaj delajo drugod, da se vzpostavljajo primerjave in izmenjave. Torej, vsega tega smo sposobni, upam, da bo tudi mestni svet
sprejel takšno odločitev, ki bo k temu pripomogla. Za celovito obnovo novega galerijskega prostora bi se naj zagotovila proračunska sredstva v vrednosti 70 000 evrov. To bo prvi osnovni korak, medtem ko bo drugi veliko težji, saj bi naj v prihodnosti za potrebe razstavišča za nakup dvigala potrebovali še 200 000 evrov. Skauti so prinesli luč miru iz Betlehema v cerkev svetega Petra in Pavla na Ptuju. V njej je bila slovesna sveta maša s prihodom plamena, ki jo je vodil mariborski nadškof monsignor Alojzij Cvikl in z njim je bil tudi monsignor dr. Stanislav Lipovšek. Šlo je za sprejem luči za mariborsko regijo na Ptuju. Pomembno je tudi to, da je plamen dostopen vsakomur, ne glede na to, da je akcija v osnovi krščanska je hkrati odprta tudi za nekristijane. Letošnjo akcijo Luč miru iz Betlehema spremlja geslo Brez tebe me zebe, njen dobrodelni izkupiček pa bo namenjen letovanju za otroke in mlade iz socialno šibkejših družin.